da lahko v polnosti in pristnosti izražamo ljubezen, mir. In naša zemlja nas zdaj potrebuje, da izbiramo še več tega, kaj si res želimo. Kaj za tebe pomeni raj na zemlji? Zdaj pa si to ustvarjaj v tem danem trenutku. Pozdravljene, moje drage, pozdravljene, moji dragi, kako kaj danes? Zares slediš svojemu srcu, zares živiš svojo strast, prisluhneš svojemu srcu, da veš, kaj je tvoja strast. Tu si zato, da bi bila srečna, tu si zato, da bi bil srečen. Tu smo mi vsi zato, da bi bili srečni, da bi vnašali to strast v ta dan, v ta trenutek dneva, da lahko v polnosti in pristnosti izražamo ljubezen, mir. In naša zemlja nas zdaj potrebuje, da izbiramo še več tega, kaj si res želimo. Kaj za tebe pomeni raj na zemlji? Zdaj pa si to ustvarjaj v tem danem trenutku. Vsi smo drugačni, vsi smo vredni in dragoceni taki, kot smo. Ampak kaj tebi pomeni raj? Kaj bi delala? Kaj bi delal? Kaj bi izbirala? Kaj bi izbiral? To je tvoje življenje, danes pa to izbiraj. Vrednosti sreče, vreden si sreče in polnosti in pristnosti. Bodi to, kdo si, kaj ti že zdaj si čudovita in zares sledi svojemu srcu, kaj ti tvoje srce ve, kaj je tvoja strast in se poveži s tem in potem to delaj še malo bolj. Lep, čudovit, izjemen dan, sledi svojemu srcu, sledi svojemu sijaju, delaj še več tega, kaj te res veseli in bodi to, kdo si v pristnosti. Lepa si že zdaj, lep si že zdaj in seveda še bolj prisluhni srcu. Sledi svojemu sijaju, adijo, čau.